Lep pozdrav vsem skupaj. Naša čakalnica se pridno polni. Vidim, da nas je kar nekaj tukaj, kar nekaj danes zbranih. Četrtek je spet tukaj, ura je spet 11 in spet ste v naši družbi. Lepo vas pozdravljam na tej naši virtualni okrogli mizi pod okriljem projekta Najboljše zavarovanje tvoje ravnanje, ki jo danes soustvarjamo Zavarovalnica Generali in Zveza prijateljev mladine Moste Polje. Da sam povem nekaj stvari o komunikaciji, današnji je enosmerna, kar pomeni, da vi nas vidite, mi pa vas žal ne. Še vedno pa bi radi, da zadeva ostane kar se da interaktivna, zato vas zelo lepo vabim, da zapišete kakšne vaše misli ali pa vprašanja, pobude, karkoli spodaj desno v chat. Tako, danes z mano 3 čudovite dame, Monika Rjavec-Bizjak, Beti Žibret in Anita Ogulin. V bistvu smo predstavniki Generalija in Zveze prijateljev mladine. Že leta nazaj smo stkali eno tako trdno vez med seboj, skupaj snujemo inicijativo The Human Safety Net, mrežo ljudi, ki pomagajo ljudem, znotraj katere na najrazličnejše načine v bistvu nudimo celostno pomoč družinam z majhnimi otroki pri obravnavi njihove socialne stiske. Če se slišimo, vidim, da se nekateri že javljate s komentarji. Ta današnji dogodek smo v bistvu napovedali z našimi najzgodnejšimi spomini oziroma z našimi najlepšimi spomini. Tako da vas zelo lepo vabim, da malo pobrskate pri sebi in v chat zapišete, kaj je tisti najzgodnejši spomin, ki se ga spomnite. V bistvu bomo pa sicer kar začeli. Kot sem rekla, napovedali smo z našimi najzgodnejšimi spomini in mogoče je najbolje, da tukaj kar začnemo. Mogoče bi na začetku vprašala kar Moniko. Koliko si mi zares zapomnimo iz našega najzgodnejšega otroštva? Ja, lep pozdrav tudi z moje strani. Zdaj, tako je, ta dolgoročni spomin, to so dogodki povezani z našim otroštvom. To nekako sega, v bistvu se začne oblikovati šele, ko otrok spregovori, ko spregovorimo nekje pri 3-4 letih in takrat se začnejo te dogodki shranjevati. Tako da tisti ljudje, ki se pravijo, da se spomnijo porodnišnice ali pa svojega vozička ali pa res teh čisto zgodnjih otroških dni, to je v bistvu bolj fikcija, ki so jo nekako v svoji domišljiji zgradili ob tem, ko so gledali fotografije, videoposnetke, ko so jim starši pripovedovali razne zgodbice. Ampak konkretno naši možgani niso razviti še v tej meri, da bi lahko otrok si prej take zadeve zapomnil. Je pa še en pomemben vidik tega, je pa to, da v naših možganih pa je en delček, imenuje se amigdala, ki pa shranjuje čustven spomin. Se pravi, razne čustvene interakcije, ki se dogajajo. Naprimer, pogosto se lahko spomnimo, neka glasba v nas prebudi neko občutje, nek vonj, neka oseba, nek prostor, ampak si ne znamo točno razložiti zdaj, od kje in konkretno povezati ta spomin z dogodkom. Je pa to ta čustven spomin in to se mi zdi pa je zelo pomembno, da se zavedamo, da to se pa že začne oblikuje z rojstvom. In zato je tako zelo pomembno, v kakšnem vzdušju otrok živi. Hvala, Monika. Torej, takrat se mogoče verjetno tudi oblikujejo eni lažni spomini, ne? Načeloma se lahko. In lažni spomini, bolj ta fikcija, domišljijski, ko starši pripovedujejo neke zgodbice in jih otrok večkrat sliši, pa mogoče so še podkrepljene s fotoalbumi in potem si otrok v sebi, svojo domišljijo, oblikuje neke spomine, in jih potem začne tudi verjeti v njih. In ko so naredili neko raziskavo, so dejansko ljudje bili čisto zgroženi nad tem, da to se oni spomnijo, in ko so jim razložili, da je to nemogoče znanstveno, da bi se to spomnili, sploh niso želeli tega slišati, ker oni pač verjamejo, da je to njihov spomin. Ampak nekako od 1. do 3. leta možgani ne morejo dogodkov shranjevati.
Zanimivo. Monika, že vrsto let nudite psihosocialno podporo družinam v stiski. Izjemno pomembno ste se odzvali tudi na vse stiske, ki so se pojavile v teh zadnjih čudnih mesecih, ne? Kaj ste pri svojem delu spoznali? Kateri so tisti dejavniki, ki v današnjem vse povezanem svetu, polnem informacij in tehnologije, najbolj vplivajo na razvoj otrok? Ja, današnje generacije se res čuti velika sprememba v tem, da se zgublja naprimer ta empatija, to sočutje. Zgublja se ta stik med ljudmi, zato ker otroci s to digitalno dobo jim je to odvzeto. Ker ko otrok že od majhnega spremlja te zaslone, kjer je toliko enih informacij in toliko hitro se slike spreminjajo, potem oni nekako ratejo kar zasvojeni s tem, da se morajo vse v življenju hitro odvijati, hitro spreminjati. In potem, a veste, da pa mi z nekom stopimo v eno interakcijo in oblikujemo tesen stik, to je pa vsem potreben bližina, dotik, glas, telesna govorica in vse to prek digitalnih zaslonov izgine. In zato se mi zdi, da je danes veliko med otroki te tesnobe, anksioznosti, veliko je, tudi se vsi opozarjajo na to, koliko je povečana ta hiperaktivnost, ki je tudi s tem povezana. Ker če je otrok od majhnega deležen velikih hitrih informacij, ki se ves čas spreminjajo, že če pomislimo, ko gledamo neke reklame, koliko je to enih informacij. In zdaj si predstavljamo otroka, ki njegovi možgani niso zmožni tega sprocesirati. To se res dela velika škoda. In določene države že uvajajo v svoja priporočila tudi to, koliko je v bistvu sploh varno, da je otrok pred zasloni, kakršnimi koli zasloni. A ne, tudi pri nas opozarjajo na to, kakšna prehrana, koliko je pomembno dojenje, opozarjajo na vse te preventivne zadeve in se mi zdi, da bi bilo zelo, zelo pomembno opozoriti in staršem povedati, da je tudi, a ne, vsi tej zasloni, to je res škodljivo in zdaj z vsemi temi raziskavami so to že dokazali. Tudi če se malček igra in je televizija prižgana samo v ozadju, je dokazano, da njemu to zmanjšuje koncentracijo pri igri in da bo hitreje opustil igro, tudi če ne gleda televizije, ampak se samo v ozadju menjajo in spreminjajo slike. Hvala za to razlago. Z nami je danes tudi Anita. Res sem vesela. Anita, vsak, ki vas je imel priložnost spoznati, mislim, da deli moje misli, da ste ena tistih čudovitih oseb, ki se dotakne vsakega, ki vas pozna. Ste dolgoletna predsednica Zveze prijateljev mladine Ljubljana Moste-Polje in kar mi je čudovito pri vašem delu je to, ne, da se generacije k vam vračajo. Torej, nekdaj malčki so zdaj odrasli, marsikdo je uspešno zajadral v odraslost prav zaradi vas, veliko nekdaj malčkov pa se k vam vrača kot prostovoljci, ne? In kaj se vam zdi, kakšne generacijske spremembe opažate? Torej, kako so malčki danes mogoče drugačni od malčkov pred desetletji in kaj je tisto, kar jim je pa še zmeraj skupno? Ja, dober dan vsem skupaj in hvala tudi za povabilo na tale pogovor danes. Glejte, zagotovo je vsem malčkom skupna neposrednost, iskrivost, odprtost, iskrenost in tista čistost, ki jo z leti izgubljamo. Seveda pa je bilo okolje našega odraščanja, vašega odraščanja bistveno drugačno od sedanjega. Okolje družinsko, širšo družino z več narave, ogromno vrstniki, nam je ali pa jim omogoča mnogo več izkušenj. In te izkušnje zelo ali pa silno vplivajo tudi na uveljavljanje samega sebe, seveda tudi na povezovanje z drugimi in tudi to, kar je Monika že omenila, na to empatijo ali pa jaz temu pravim kar lastno vest. A veste, na odgovornost do sebe in drugih. Seveda pa gre tudi za to, da so otroci, bi rekla, prejšnjega časa malce bolj spretni, znajo bolj poskrbeti zase in seveda se tudi uveljaviti kjerkoli bolj neposredno.
in seveda brez toliko digitalnega znanja, kot pa pridobivajo danes malčki s tem, kar je že Monika opozorila, preveč posedanja pred različnimi mediji. Hvala. Če bi vas prosila, da skupaj skuhamo eno juho uspešne vzgoje. Torej, če bi morali me 4 tukaj narediti en recept uspešne vzgoje, ne? In uspešnega, recimo, otroštva. Kaj bi rekli, da so sestavine nekega skrivnega recepta uspešnega zgodnjega razvoja otrok? Ima katera kakšno idejo? Ja, jaz, če smo že tukaj v tej lepi kuhinji in dobri, potem bi rekla, da je moje ali pa naše obnašanje, naša zavest, naša odgovornost najbolj pomembna v življenju otroka. Veste, mi lahko vzgajamo z besedami, ampak otrok srka naše ravnanje, naše obnašanje, naše odnose do drugih, naše partnerske odnose, naše odnose do otroka. Tako da se mi zdi, da če bi mu omogočile eno varno okolje, ki je seveda s polno mero zaupanja, ker vedeti moramo, če gremo nazaj razvoj otroka, mene vas, ne vem, najbrž ni nihče lovil, ko smo prve plezalne sposobnosti po drevesih merili, a ne. Nihče ni popihal kolenčka, ko sem padla, ampak sem se sama naučila paziti nase in tudi s tem na druge. Hočem povedati, da to bo Monika in vse ostale tudi ve povedale kaj več, ampak ta kuhinja mora biti sestavljena iz varnega prostora, spodbudnega okolja in naše odgovornosti do sebe in drugih, seveda z obnašanjem, ki ga srka vaš otrok. Ja, jaz bi se kar navezala tukaj na Anito, ta odgovornost. Meni se zdi to zelo, zelo pomembno, da se starši zavedamo, da smo mi tisti, ki moramo sprejeti odgovornost. Če imamo mi slab dan in pridemo domov in otrok naredi bedarijo, ne smemo mi zdaj otroka obtožiti, da smo jezni. Mi moramo biti iskreni in povedati, da imamo slab dan, ko nas otrok vpraša, kaj je narobe, je prav, da mu povemo, imam slab dan, rabim nekaj minut, da pridem k sebi in potem bova lahko, ne vem, delala skupaj karkoli, ne. Ker otrok, ko nas vpraša, kaj je narobe in mu mi rečemo nič, zato ker si rečemo, ne bomo zdaj bremenili otroka, otrok čuti, da je nekaj narobe in on bo dejansko pri sebi, se mu bo pojavila krivda. Krivda, da je on zagotovo nekaj narobe naredil, da je zdaj mamica slabe volje. Ker veste, majhni otroci se ne zavedajo našega zunanjega okolja, da hodimo v službo, da nas tam obkrožajo ljudje, da nas lahko na cesti kdo spravi ob živce. Tega se otrok majhen ne zaveda. In če on vidi mamico slabe volje, on verjame, da je nekaj narobe naredil. In otroci, njihova podzavest tako deluje, da v bistvu bojo vse naredili za to, da bo njihova mamica okej. In na ta način že od majhnega potem v otroku se vzbuja ta krivda. In ta krivda potem lahko živi z njim celo življenje. In velikokrat opažam pri ljudeh, koliko je pomembno jih razbremeniti, tudi kasneje v odrasli dobi te krivde. Ta krivda dela ljudem res veliko škodo v odnosih. In zato se mi zdi prav, bodimo iskreni kot starši. In nič ni narobe, če otroku povemo, da smo slabe volje, da smo žalostni, da smo jezni, ker to so pač čutenja in otrok, tako kot je Anita rekla, z zgledom se od nas uči. In prav je, da se zaveda, da tudi če se on čuti jeznega, ker mu je nekdo zrušil snežaka, ki ga je naredil, je to čisto normalno in on more čutiti jezo takrat, ampak pomembno je pa, da se od nas tudi nauči, kaj zdaj s to jezo lahko naredi. On ne rabi zdaj noreti in ne vem kaj narediti, lahko ga mi z zgledom naučimo, kako lahko zdaj nekako zregulira to jezo. Tako da to se mi zdi zelo pomembno, no? In ta zgled, in ta odgovornost, da jo starši prevzamemo nase in da smo pri tem zelo iskreni do otrok. Odlično, hvala. Beti, bi še kaj ti pristavila v lonec, ali ste vse povedali? Ja, gospa Anita in gospa Monika sta že toliko veliko povedali, da težko bi še karkoli dodala. Celotno bistvo.
Torej, govorili smo o otroku, o različnostih, o generacijah in o družini. Ne? Star afriški pregovor, ki pa ga najbolj poznamo vsi, pa pravi, da je za vzgojo otroka potrebna cela vas. Monika, kaj menite o tem? Kaj je tisto, kaj naredijo starši in kaj je mogoče vloga enega družbenega okolja, malo širšega posameznega otroka? Ja, seveda tukaj govorimo potem že malo o starejših otrokih, a ne, ko recimo začnejo tudi potem in vrtec in šola in se malo bolj začnejo zavedati spet nekje od 3. leta naprej tega socialne interakcije tudi izven svoje primarne družine. In ja, takrat so vsi odrasli, tako kot so starši, otroci jih opazujejo in vsi odrasli se moramo zavedati, da smo res zgled tem otrokom. In otroci res bolj kot to, kaj mi njemu govorimo, opazujemo, kako mi gradimo odnose, kako mi z nekom komuniciramo, kako mi komentiramo, ko gre nekdo drug stran. To so tiste majhne zadeve, ki jih otroci opazujejo. In včasih smo starši kar zgroženi, ko otrok izreče stavek, ki je identičen stavku, ki smo ga mi kdaj izrekli. In takrat se res vidi, da otroci pač opazujejo tisto, kar je okrog nekih odnosov. In to je pomembno. In ja, absolutno, s tem, ko otrok rata dovzeten za opazovanje širše družbe, takrat potem opazuje več ljudi in srka in opazuje in si zapomni in shranjuje. Tako da v bistvu vsak, ki je v taki interakciji, je res zelo pomembno, da se tega zgleda zaveda. Kaj pa otroci, ki recimo niso priča enemu takemu pozitivnemu zgledu, ki ga opisujete? Kakšne so ene posledice zanje? Otrok bo vedno iskal nekega odraslega posameznika, ob katerem se bo lahko počutil varno. In jaz res močno verjamem v to, ker moramo verjeti v to, da ga bo otrok nekje našel. Pa naj bo to ali širša družina, ali šola, vrtec, v končni fazi tudi naše počitnice, ko otroke vodimo v tabore na letovanja. In je tam potem spet veliko odraslih oseb in otrok bo iskal nekoga, ki ga bo začutil, ki ga bo razumel, ki bo samo ob njem. Ker ko se otrok v svoji stiski na nekoga obrne, na odraslega, takrat ne smemo mi zdaj njemu logično nekaj razlagati, pa posledice, pa vse to. Otrok samo rabi, da smo ob njem. In včasih je odraslim zelo težko zdržati in se povezati samo čustveno. Ker mi bi takoj dali kakšen nasvet, mi bi takoj malo svetovali, kaj je najboljše narediti, in je kar težko zdaj zdržati z eno tišino. In ko otrok pade ven in nori, mi imamo takrat poln enih nasvetov in modrosti za njega, ampak otrok tega nič ne sliši. On samo čaka, da se bomo mi čustveno z njemu povezali. Ko bo otrok začutil, da se mi z njemu čustveno povezujemo, takrat se bo on šele lahko umiril. In zato verjamem, da tudi če obstajajo družine in obstajajo žal, kjer otrok ne najde starša, ob katerem bi se čutil varnega, ga bo iskal izven svoje primarne družine. Anita, ste želeli še kaj dodati temu? Ja, želela sem povedati, da tega imamo mi res veliko na vseh letovanjih, taborih, potovanjih, učnih pomočeh in ves čas v dejavnostih za otroke in z njimi. In včasih je pravzaprav nepredstavljivo slediti tudi nam, ker smo ves čas grozki, otroci so v naših objemih, otroci nas čutijo, otroci se odpirajo z nami in to je tudi pot, da jim recimo pomagamo širše, bolj globlje in seveda tam, kjer oni to potrebujejo. Čisto vsaka destinacija, kamor jih vodimo, se zelo močno pripravljamo, da je varna, ker se mora najprej počutiti varen, da jim ves čas dokazujemo, da so enakovredni vsem ostalim vrstnikom, ker humanitarne počitnice, seveda imamo tudi samo humanitarne, ampak v večini imamo pa mešane z otroki, ki imajo spodbudno družinsko okolje in tam, kjer ni. In ta povezava, veste, in zavest, da so vsi samo otroci, in da morajo biti z njimi najbolj empatični, najbolj odgovorni in dobri ljudje, jaz govorim, to otroku, Monika daje tudi
varnost v smislu, joj, živel bom lahko drugo smer. Se pravi, tukaj se počutim varen, jaz grem lahko na svojo pot, tukaj verjamejo vame. In ves čas ti otroci dobijo ne sogovornika zgolj na počitnicah, ampak tudi, ko odhajajo domov in potem, kot ste uvodoma rekla, se tudi zelo radi vračajo. Odlično. Tukaj, če smem, še navezati se na to. Ja, zelo je pomemben to, da otrok dobi nek drugačen vzorec, kot ga je navajen. Tudi, če je to samo za en teden, ko je pač poleti na enem taboru, ampak da on tam doživi, da če jaz priznam, da tega ne zmorem, saj to ni nič narobe, saj lahko zaradi tega me ne bojo zdaj izločili, lahko priznam, da ni nič narobe in pač poiščem nekoga, ki mi bo mogoče pokazal, kako lahko. Skratka to, da je nek nov vzorec, da ni nič narobe. Mene tako včasih boli, ko otrok misli, da je narobe, če se zjoka, ali pa tudi pol kasneje odraslo, da je narobe, če prizna, da nekaj ne zmore, da je žalosten, da ga nekaj boli, da ta sram, da ga je sram. Ampak to so pač res vsa ta naša čutenja. In moramo se res zavedati, da čutenja se res ne delijo na pozitivna pa negativna. Pač so in sprejeti jih moramo in ne moramo vplivati na to, kaj bomo mi čutili. Lahko pa res vplivamo na to, kako se bomo na ta čustva odzvali in kaj bomo s tem naredili. Imamo še eno zelo zanimivo vprašanje iz publike. Kaj pa takrat, ko ga starši polomijo in šele čez čas poznajo svoje napake? Ali jih še lahko popravimo? Ja, seveda. Super. To je zelo dobro vprašanje. Ja, če smem, no? Anita, boste vi? Ker Monika sem, da ne bova druga čez drugo. To je super, ker itak vsi starši delamo napake. To je normalno in otrok mora to videti. Otrok mora videti, da starši delamo napake, da nismo popolni, ker s tem smo spet zgled in bo otrok vedel, da ni nič narobe, če naredi napako. Ampak tukaj pa pol tista odgovornost, ki sva jo za Anito že prej omenjali, da znamo prevzeti odgovornost za svojo napako in otroku reči, tukaj sem pa jaz čisto zgrešil, tole pa ni bilo prav, tega ne bi smel narediti, jaz se ti za to opravičujem. In jaz moram to urediti in jaz bom to popravil, to ni tvoja skrb. To je v bistvu tisto, kar nas dela, se mi zdi, starše razliko. Eni to odgovornost pustijo na otroku in tukaj se otroku potem dela škoda, drugi pa recimo prevzemamo odgovornost svojih napak na sebe. Ja, pa še tukaj bi malo dodala, ko se danes vračajo k nam starši v različnih stiskah, a veste, in ko ubesedijo, kaj vse se jim je dogajalo v otroštvu, se mi zdi, da je tudi odrasla doba tista, ko lahko, če ima še žive lastne starše, svojo stisko, svoje videnje, svoje tegobe pravzaprav podeliš z njimi. Vsi smo odrasli ljudje, vsi to razumemo in čist ga ni starša, ki ne bi v življenju naredil kakšne napake, ampak v danem trenutku ni znal, ni zmogel drugače. Tudi sama sem tako. In kot odrasla sem se mnogokrat tudi opravičila svojim odraslim otrokom. Pač takrat sem vedela samo to, takrat nisem imela pogojev ravnati drugače, se ti opravičujem, glej, danes je na voljo marsikaj ravnaj tudi ti drugače. Tako da, a veste, vedno je čas se opravičiti za dejanje, ki je bilo storjeno dobronamerno. Ja. In ta opravičila so še kako pomembna, ne? Zelo. Anita, dostikrat poudarjate, da so mnoge stiske tihe. Tudi pri vašem delu jih velikokrat srečate, ne? Ljudje se sramujejo celo prositi za pomoč. Mnogokrat verjamejo, da so si za neko stisko krivi sami. Kako pomagate v teh primerih? Glejte, najprej bi šla na te stiske. Mi smo v družbi dopustili družben diskurs, da tisti, ki je v stiski, ki je reven, ki ne zmore tako kot recimo nek povprečen Slovenec, da ima res bogatost materialnih in finančnih dobrin, da je loser, da je nesposoben, da je len. A veste, in ta diskurs je ljudi dobesedno potisnil v brezno revščine, jih osamil, jih je samo izločil. Ja, zelo težko je, ampak
Veste, vsak človek, jaz, vi, kdorkoli od nas želi biti slišan. In ko začneš o nekem problemu govoriti, ga že rešuješ. Zdaj, absolutno vsakemu pravzaprav svetujemo ves čas in vsakič spregovorite o svoji stiski, izberite si nekoga, s katerim lahko spregovorite. Ker, a veste, če so stiske dolgotrajne, privedejo bolezni. In fizične in duševne, te je težje reševati. Ampak dokler so samo stiske, pa tam, kjer pač ne zmoreš, si je treba priznati. Ta trenutek jaz tega ne zmorem, poiskal bom pomoč, odprl bom vsa vrata. Nič ni narobe. Vsi enkrat zastanemo ali pa nam zastane korak ob določenem problemu. In ni noben problem reči, glej, priznati si, ne zmorem, a mi lahko svetuješ, mi pomagaš. Tudi pogled z distance, a veste, jaz se ciklam recimo, pokojno v eni stiski, ki je pravzaprav za nekoga, komu jo bom ubesedila, absolutno rešljiva in lažja, kot jo doživljam sama, recimo. In zato je tako zelo pomembno, da se odpiramo, da o tem govorimo, pa lepo prosim, ne z otroki. Ne z otroki, če sem jaz mama, imam nedorasle otroke, otroci nimajo opreme, da rešujejo svojo, pa še mojo stisko zraven, ker jih potukam, ker jih pogreznem, ker jih s tem tudi izločam iz družbe vrstnikov, že tako se izločajo, ampak moje stiske on ne sme reševati. Jaz sem odrasla, odgovorna oseba, to pomeni, bom reševala drugje in tam, kjer je to mogoče. Je pa zelo pomembno, in ne vem, o tem premalo govorimo. A veste, ko pa mi ugotavljamo, da stiske se najbolj gomilijo takrat, ko je finančna in materialna prikrajšanost družine. In a veste, tukaj naletimo na nepredstavljiv padec odnosa med partnerjema. In ta zgodba ne bi smela biti taka. A veste, če smo v nekem partnerskem odnosu, da nam je spodneslo, pa ne iz lastne krivde, ali pa tudi tla pod nogami, moramo to zadevo skupaj reševati, ne z očitki, ampak z iskanjem poti do rešitev. In skupaj, če se le da, da ohranimo to skupnost, skupaj iskati tudi pomoč drugje. Moramo jo najti drugje, ker verjemite, v Sloveniji je toliko vrat, ki se lahko odprejo in za katerimi je nekdo, ki ga bo slišal, ki bo pomagal, ki bo odreagiral. In tale čas zdajle naplavlja nepredstavljive stiske tudi tistim, ki nikoli niso prosili za pomoč, niti ne vedo. Ves čas opozarjamo in dajemo sporočila, odprite, pokličite, pomagali vam bomo, ker je nepredstavljivo biti družbeno stigmatiziran, socialno izključen in hkrati ne najti rešitve za problem, v katerem se nahajaš. In tukaj je čudovito vedeti, da se lahko v to vključimo prav vsi. Vsi. Tisti, ki imajo stisko in pa tisti, ki bi želeli pri tem pomagati. Da ne gre samo za pomoč strokovnjakov, ki so tukaj ključni, ampak pomembni so pa v bistvu vsi ljudje, ki jih na svoji poti nekako srečamo. Ja, tukaj bi dodala, glejte, smo v nekem delovnem okolju, smo v recimo socialnem domačem okolju, kjerkoli pač, pozorni moramo biti drug do drugega. Nekdo, ki se izloča, izključuje, pomeni, da je v težavah. Dajmo prijazno pristopiti, vsi smo samo ljudje in jaz verjamem, da bi bilo bistveno manj stisk, če bi bolj čutili odmik drugega in željo potem, da stopimo k njemu in mu pomagamo, da občutimo stisko in jo rešujemo za vse. Odlično. Ena izmed takih ljudi, ki se res odzove na vsako stisko in ki je tudi zelo dobra pri tem, da jih prepoznava na terenu, čeprav to ni njena strokovna služba, je naša Beti. Beti je zastopnica na Generaliju in je ena izmed naših najaktivnejših prostovoljk, mreže ljudi, ki pomagajo ljudem.
njen aktiven doprinos družbi je bil prejšnji teden v bistvu tudi mednarodno prepoznan strani vodstva praškega Generali Holdinga. Beti je dobila namreč tako nagrado za svoje delo oziroma za svoje prostovoljsko udejstvovanje. Beti, še enkrat čestitam ob tvojem dosežku. Čestitke. Zanima me pa tukaj predvsem zgodba. Torej, kako se je vse skupaj začelo? Kam segajo tvoji, recimo, prostovoljski začetki znotraj neke organizacije? Hvala, Eva, in lep pozdrav vsem. Naj povem, da ta nagrada ne pripada samo meni, ampak čisto vsem prostovoljcem in mojim sodelavcem, ki so že tolikokrat pokazali, da imajo zelo veliko srce. Moje prostovoljstvo se je pa v bistvu začelo nekako naključno. Ko sem prebrala članek Zveza prijateljev mladine Moste Polje, v katerem je pisalo, da jim zelo primanjkuje hrane za socialno ogrožene družine. To me je nekako spodbudilo, da sem ta članek delila in na družbenih omrežjih in pozvala svoje sodelavce k akciji zbiranja hrane. Odziv je bil v bistvu takojšen in zelo velik, so se odzvali sodelavci iz cele Slovenije. V Ljubljano smo dobili, ko so pripeljali polne prtljažnike hrane in denar, za tisti denar smo potem tudi s parimi sodelavkami šle kupiti hrano. To smo potem dostavili v njihovo skladišče na ZPM. Od takrat, no to je bil v bistvu moj začetek, od takrat smo speljali že kar precej takšnih oziroma podobnih akcij, ki so jih sprožili tudi nekateri moji sodelavci, prostovoljci. Smo kar aktivni. In zelo fajn je, pač bom tukaj začela. Vsi, ki smo bili kadarkoli prostovoljci, vemo, da je taka oblika vračanja družbi, mislim, da v nas budi ena čustva, ki jih ne dobiš pri nobenem drugem delu, ne? Da to so ena taka posebna občutja. In meni se zdi iskreno zelo pomembno, da tudi so organizacije pripravljene na soustvarjanje tega, ne? Torej, da imamo tudi znotraj podjetja eno krovno organizacijo, ki nam pomaga pri tem, da se mi udejstvujemo prostovoljsko, da v bistvu doprinašamo nazaj družbi. Beti, me pa zanima čisto konkretno. Kaj je tisto, kar žene tebe? Kakšna je tvoja motivacija za spreminjanje sveta na bolje? Jaz mislim, da v zdajšnjih časih pa res noben otrok več ne bi smel biti lačen. Oziroma se kakorkoli spopadati, sploh v teh prvih letih njihovega življenja s temi težkimi situacijami in zgodbami. To me žene. In pa skromnost in hvaležnost teh ljudi, ki jo dobiš nazaj, ko vidiš, da si nekaj dobrega naredil. Do stika s takimi družinami pa pridemo največkrat preko Zveze prijateljev mladine Moste Polje, s katerimi že dolga leta Generali in The Human Safety Net zelo dobro sodeluje. Velikokrat pa, ker smo pač na terenu, ker smo zastopniki, velikokrat pridemo tudi sami v kakšno takšno situacijo oziroma spoznamo kakšno takšno družino, ki je pač treba pomagati. Ali pa nas na to opozori kakšen od sodelavcev, ker pač vejo, da smo prostovoljci preko The Human Safety Neta, vejo, da se lahko na nas obrnejo. In zato se mi zdi tudi pomembno, da se te stvari prikazujejo, da se pokaže, kaj počnemo, zato da ljudje lahko vejo, da se tudi na nas lahko obrnejo, da smo tudi mi tukaj za njih, in da jim bomo tudi mi pomagali, če se bo le dala, po svojih najboljših močeh. Beti ves čas omenja projekt The Human Safety Net, pa mogoče sam za naše gledalce, tiste, ki ga ne poznajo. To je v bistvu ena krovna iniciativa Generalija, poteka povsod po svetu z najrazličnejšimi iniciativami in projekti in z najrazličnejšimi nevladnimi organizacijami sodelujemo. Vsaka država pa si nekako izbere svoj fokus. In naš fokus v Sloveniji so družine z zelo majhnimi otroci, kjer pa se trudimo ustvarjati neko spodbudno okolje. To naše podjetje to počne tako, da kot krovno sodeluje pri projektu Rastemo skupaj,
kjer skrbimo za razvoj predšolskih otrok, po drugi strani pa zaposleni delujemo tako čisto lokalno, na nekih najrazličnejših spodbudah. Veliko jih, tako kot je rekla Beti, pride strani Zveze prijateljev mladine, na ogromno njih pa naletijo tudi naši zastopniki na terenu, ne. In meni se zdi to zelo pomembno, da če nekdo na terenu ugotovi, da ena družina potrebuje to, tretjo, da imamo zadaj nek mehanizem in pa neko partnersko organizacijo, preko katere jim lahko nudimo celostno pomoč. Tako, Beti, nam lahko zaupaš nekaj primerov, mogoče, kako zaposleni delujemo kot prostovoljci in mogoče povej, kakšen projekt nas čaka v decembru. Ja, teh projektov je kar nekaj, ne. Zdaj, eden izmed stalnic že je tisto zbiranje šolskih potrebščin, to je vsakoletno. Potem ravno zdaj se je že začel projekt, meni najljubši, Čarobna zima, kjer se prelevimo v božičke in obdarimo ne samo otroke, ampak cele družine. Mislim, da smo jih lansko leto obdarili 26, če se prav spomnim, družin. Tudi letos smo tam približno na eni takšni številki, a ne. Vedno se potrudimo, da jim nekako te želje uresničimo, vsaj v večji meri, kolikor se da, ne, v naših sposobnostih. Tako da, ja, ta projekt je zelo lep, no. Potem so pa še druge dejavnosti, na primer delavnice in dogodki, na katere nas povabi Zveza prijateljev mladine. Ne jih omenim pa, ne vem, izdelovanje novoletnih okraskov, žal letos tega očitno ne bo, ne, zaradi pač korone. Potem so bralne urice, potem je učna pomoč online, naši prostovoljci tudi to nudijo, ne. Potem, če nas pozovejo, lahko smo tudi spremljevalci na raznih dogodkih, kakor je bilo na primer tudi kino predstava, ne, take stvari. Tako da verjetno sem še kaj pozabila, no, ker teh stvari je kar nekaj. In velikokrat sploh ni potreben nek finančni vložek, ampak samo nekaj našega prostega časa in pa dobra volja. Moj najljubši projekt, Čarobna zima je res čarobna. Moja sodelavka Zala zelo rada reče, ne, da vsi otroci imajo enake želje. Da ni važno, če si iz katere družine, iz kakšne družine in okolja prihajaš, otroci imajo enake želje, ne. In je čudovito, ko oddelki stopimo skupaj in lahko uresničimo, ne vem, pancarje ali pa sanke. To so bila lani moja najljubša darila. Še zdaj se spomnim, kako sem sanke vozila v svojem prtljažniku za eno družinico. Drugače pa moj najljubši projekt lansko leto, Kinodan. Ko smo 300 majhnih otrok, od tega je bilo, ne vem, po moje 80% otrok prvič v kino. Žalostno, ja. Ampak to je bila ena taka izkušnja. Jaz vem, da sem sedela sem v kinodvorani in pač ta malčki so zelo težko na miru 2 uri, ne, in potem se mi ena deklica prikradla v naročje in potem sva skupaj gledali Levega kralja. Na koncu sem samo jaz jokala, ona ni, ne, ampak vseeno, to so res eni taki odlični občutki, pa potem, ko dobijo kokice, pa pijačo in vse to in je bilo. To je bil res moj najljubši projekt in komaj čakam, da ga ponovno izvedemo, ne. Tudi meni je bil ta zelo ljub in velikokrat se spomnim enega fantka, njega se res velikokrat spomnim, ko smo mi delili tam pred kinodvorano pred vhodom kokice in sem mu ponudila tisti paket kokic in v bistvu on sploh ni upal vzeti, ne, on je tako pogledal mamico gor, tako, češ, a smem, ne vem, mogoče je mislil, da bo mama mogla to plačati, ne, in potem iz teh vidiš, da v bistvu, mislim, koliko te čisto osnovne stvari tem otrokom niso samoumevne, ne. Ja, take stvari kar precej zabolijo, no, ko vidiš res, v kakšnih stiskah so te otroci oziroma tudi starši. Anita, kakšna je v bistvu ta vez med podjetji pa med Zvezo prijateljev mladine? Torej, kaj vam pomeni, kaj za vas, za vaše delovanje pomeni ena taka aktivacija podjetij? Zakaj je pomembno, da se povezujemo? Veste, ko nekdo, ki nima, začuti sočloveka in da mu je mar zanj
Jaz vam ne morem povedati, to so, a veste, dvostranska občutja. Tebe, ker si srečen, da si lahko to, kar ti je dano, in tistega, glej, njemu je mar zame, lahko grem naprej, lahko povem, lahko sem enak drugim. Zelo je pomembno. Veste, na vse zadnje je to delitev dobrega te družbe. Na vse zadnje je to povezovanje, vsi smo samo ljudje in vsi imamo in čutimo potrebo po sočloveku. Saj, glejte, materialne dobrine nam samo pomagajo preživeti, ampak svoja občutja moramo deliti pa s sočlovekom. Tako da nam je izjemno pomembno, da podjetja zaupajo, da podpirajo, da vedo in vidijo, kakšnim in katerim ljudem moramo pomagati, ker so enaki vsem nam, ker so sestavni del te družbe, ker jim je treba pomagati, da stopijo na samostojno pot in bodo tej družbi tudi vračali. To naše medsebojno povezovanje, podpora in pomoč je nič drugega kot bogatenje naše družbe. A veste, ko neko družino usposobiš, ki je bila res temu včasih, kar rečemo, odpisana in se znova starši opolnomočijo in otroke socialno zamrežimo, ko ta družina zmore samostojno naprej, a veste, kaj družbi vse vrne. Vse, kar je prejela in še mnogo več. In zato je pomembno, v redu, mi smo tukaj kot organizacija, ki detektira te družine, ki neposredno vstopa vanje, ker moramo vstopati vanjo, če hočemo dvigati starše in otroke, vi pa tisti, ki vas povezujemo v to našo zgodbo, da skupaj zmoremo. In to naše medsebojno, jaz pravim, sodelovanje in zaupanje je najbolj dragoceno, kar si ga lahko predstavljamo za uspeh naše družbe. Odlično. In s tem smo res lep zgled našim otrokom. Ja, Točno tako. Anita, mogoče še eno vprašanje na to podobno temo. Kaj pa prostovoljci? A bi lahko Zveza prijateljev mladine delovala brez njih? Ne. Preprosto ne. Vi morate vedeti, Zveza prijateljev mladine Ljubljana Moste Polje, ki res deluje po vseh kotičkih Slovenije, celostno skozi botrstvo, verigo dobrih ljudi. Tukaj moram samo nekaj povedati, ne. A veste, ni dovolj, da človeku, ki je v veliki stiski, daš samo vrečko hrane in nisi povezan z njim, niti čustveno, niti drugače. Človeka, ki je v stiski, moraš sprejeti, ga moraš slišati, moraš ugotoviti njegova močna področja, če jih sploh še ima, ali jih znova postaviti ali podgraditi na tistem, kar mu je ostalo, da znova usposobiš, da zmore nazaj v družbo in to uspešen nazaj v družbo. No, in tukaj, glejte, so naši prostovoljci. Za spremstvo otrok na letovanjih, taborih, potovanjih, seveda večina študentov, tudi pri nas tukaj v botrstvu, verigi dobrih ljudi. To je strokoven suport. In pa seveda suport z družinami. Vse tisto, kar je tudi že gospa Beti povedala, gospa Beti, nisem vedela, da ste dobila mednarodno priznanje, iskrene čestitke, zaslužite si ga, ker res, hvala generali, res zavarovalnica, ki nam tako močno pomaga v vseh segmentih, tako da hvala lepa, izkoristim to priložnost. No, ampak prostovoljci so neobhoden del našega delovanja, ker si sploh ne predstavljamo več sodelovanja brez vseh nas, glejte, tudi sama sem prostovoljka, ampak tukaj so ljudi različnih strokovnosti, različnih starosti in pa seveda najprej študentje, ker se vračajo, to so otroci, ki so bili z nami, ki so bili v naših zgodbah in danes vračajo v družbi. Moram pa povedati, da sem tako ponosna na družine in otroke, ki so šli skozi proces naše podpore in so danes znanstveniki, so doktorji znanosti, so zdravniki, so takih kvalifikacij in so uresničili svoje izobrazbene cilje in kar je najbolj pomembno, prekinili večgeneracijsko revščino. In tukaj se mi zdi, je ta skupna družbena moč, ko moramo sodelovati, se podpirati in pomagati. Odlično. Hvala. Eno
Pojavlja se še eno vprašanje, kar klasično o ZPM-u oziroma o tem, kako lahko pomagam že danes. Ne? Maja nas sprašuje, da glede donacij opreme, igrač, oblačil, otroških, vemo, da vam velikokrat, sploh zdaj decembra, že potem primanjkuje prostora za skladiščenje vsega tega. Ne? Kam jih ljudje še lahko dajo? Ste mogoče razmišljali še o kakšnem skladišču? Joj, a vam lahko tukaj izrazim, mi nimamo skladišča, mi imamo te najete prostore, ki jih drago plačujemo, pa majhni so. Mi si tako zelo želimo in že nekaj let se trudim, da bi dobila eno veliko brezplačno skladišče, kjer bi lahko si res vsak od staršev izbral, kar potrebuje in odnesel domov. Res smo v stiski, res smo v problemih s skladiščami in jaz upam, da bo kdo slišal, ki ima kakšen tak ustrezen prostor in nam ga ponudil, da bi lahko bili bolj operativni, kar zadeva materialne oskrbe družin. Morda pa se sliši, morda pa se najde kdo, ne? Ali pa kdo, ki pozna koga, ki pozna koga. Tako, hvala. Še eno vprašanje v chatu. Lahko morda poveste kaj še o tem, kako se pogovarjati z otroci, ki se morda srečajo z otrokom iz ranljivega okolja. Naprimer, da zazna, da je sošolec drugačen, da nima enakih stvari. Kakšen je mogoče pravilen pristop staršev pri tem? Boš ti, Monika, ali jaz? Ja, lahko omenim, predvsem se mi zdi pomembno, da iz takih zadev ne delamo nekih tabu tem, da je tudi nam staršem to ne predstavlja nekega nelagodja v tem govoriti, ker to je danes del pač naše družbe in v vseh razredih obstaja kdo, ki je drugačen in izstopa mogoče od vrstnikov in zato je prav, da se starši o tem z otroki mogoče na začetku najlažje to narediti preko knjige. Jaz sem velik zagovornik tega, da beremo otrokom od rojstva knjigice in sem tudi sodelovala v teh bralnih uricah in imela vaše prostovoljce iz Generalija zraven in smo ustvarjali čudovite bralne urice in pokazalo staršem, kako se da ob knjigi nagovoriti točno take teme. Obstajajo čudovite slikanice za majhne otroke, ki nagovarjajo to, da otroci pač izstopajo glede določenih področji. In to mora biti pomembno. O tem govoriti. Naj nobena tema v družini ne bo tabu tema. Naj se govori o vseh stvareh, ki se nas tičejo in nas obkrožajo. In tako potem otrok ne bo na to dovzeten. In če otrok vidi nekoga recimo na invalidskem vozičku, in vpraša, ker majhen otrok bo vprašal starše, zakaj pa je on na vozičku, ne? Aha, mislim, da ima Monika malo težavice z internetom, da nam je pobegnila. Mogoče, Anita, še bi vi tukaj kaj dodali? Ja, res je. Veste, bom kar izkušnje povedala. Mi, ko smo na letovanju, imamo različne otroke in bolne, invalidne in seveda tiste, ki imajo vsega dovolj in tiste, ki so res v težkih socialnih razmerah in družinskih odnosih. Ampak mi se nič ne ločujemo, mi smo vsi enaki. In kaj si otroci najbolj želijo? Želijo si pogovora, želijo si strpnega pogovora, želijo odgovore na vprašanja, ki se njim samim porajajo. In ves čas imamo spremljevalce, smo vsi z njimi in njihovi in jim omogočamo taka vprašanja in tudi iskrene odgovore nanje. Hočem pa povedati, da povezovanje otrok ni nikoli problematično. Otrok pristopi, seveda, kot je Monika rekla, v družini se pogovarjati, da smo vsi ljudje in smo zelo različni. Vsi otroci krasni, ampak zelo različni in se sprejemamo ne glede na kaj in si pomagamo in smo otroku zelo tovariški. Vidite, tukaj to so prejšnje generacije zmogle. To tovarištvo, povezovanje, ki se je rojevalo v okoljih, kjer živimo, na vasi in povsod tam. Ni razlik, eden bos, drug v dobrih supergah, ampak vsi so otroci in vsi so v energijah združeni.
Jana iz publike, Ti dokončala moj Monika, dobrodošla nazaj. Jana, naša iz publike, še eno zelo pomembno stvar izpostavlja. Ne samo, da je to koristno, tudi so otroci najbolj srečni takrat, ko se z njimi pogovarjamo kot z nekimi enakovrednimi sogovorniki. A lahko tukaj dodam? Absolutno. Glejte, mi se z otroki zelo veliko pogovarjamo o sreči, o zdravju, o veselju. In kdaj so otroci srečni? Ko se imata mamica in oči rada, ko imata čas zanje, ko je lahko z vrstniki, brez da mu starši določajo s katerimi, ko je lahko on. Niso srečni, ko dobijo darilo. Ko dobijo darilo, so samo veseli. Srečni so pa takrat, ko smo mi z njimi, tako kot bi morali biti, odgovorno, sočutno in naprej, ljubeče. Tako, zdaj smo prišli do nekega čisto obvious vprašanja. Kaj lahko posameznik, jaz, ti, nekdo iz publike, stori danes za en boljši jutri naših malčkov? Kaj bi rekli? Ja, pošteno biti to, kar si, ozri se okrog sebe in tako kot sebe spoštuj tudi druge. Ves čas pa imejmo odprte oči za tiste, ki nas potrebujejo. Vsi, ki zmoremo, smo odgovorni za šibkejše od sebe. Hvala, Anita. Beti? Ja, jaz bi rekla, najprej moramo nehati, ker velikokrat to počnemo, obsojati na prvo žogo, zato ker nobenemu na čelu ne piše, zakaj je padel v takšno situacijo. Ne poznamo zgodb. Potem ne smemo si zatiskati oči in obračati hrbta stran, češ, da to ni naša stvar, to je naša stvar. Vsi mi smo otroci enega planeta in moramo si med sabo pomagati. Več prijaznosti, več strpnosti, več empatije. Hvala, Beti. Ja. Monika mi je poslala eno slikico, ki jo moram deliti z vami. Monika, je že čas? Ja, mogoče bi sam še na Beti se navezala ta prijaznost. To je res tako pomemben. In danes se mi zdi, da je to eno sporočilo, ki ga tudi lahko damo otrokom. Ker otroci v veliki večini lahko si veliko izbirajo, kaj bi v življenju želeli biti. In od vsega, kar si lahko izberejo, naj bojo ob tem prijazni. Meni se zdi to tako zelo pomemben. Ja. In pa še eno slikco sem pripravila za konec. Ja. Jo vidite? Ja. Kaj ta sličica pomeni, Monika? Ta slikica pomeni zgled. Mi starši in mi odrasli smo zgled otrokom. In to je tisto, kar smo že danes večkrat omenile. Da ni, kaj govorimo pomembno, ampak kaj delamo. Ja. Evo, najlepša hvala. V bistvu smo počasi prišli do konca. Na koncu bi rada dala še poziv za vse vas v publiki. Oziroma, ena izmed idej z moje strani, kaj lahko kot posamezniki že danes naredite za boljši jutri družbe. Nekaj dni nazaj se nas je v bistvu dotaknila ena zgodba številčne družine, ki živi v velikem pomanjkanju, sledi deložacija oziroma trudimo se, da ne. Noč so otroci s posebnimi potrebami in decembra jim želimo ustvariti čaroben božič. Ne samo z darili po smrečico, ki jih bodo naši zaposleni pripravili, tudi dolgoročno želimo predvsem za otroke s posebnimi potrebami v tej družini ustvariti perspektivno razvojno okolje. In vsi vi, če bi želeli postati del njihove čarobne zime, vas vabim, da pomagate s prispevki na naši telefonski številki mreže ljudi, ki pomagajo ljudem. Zdaj vam bom prilepila v chat, v bistvu pošljete THSN ali pa THSN5 na 1919 in ustvarili bomo sklad za to našo družinico. Ok, to je z moje strani to. Zdaj razen, če so še kakšne zaključne misli naših dragih dam ali pa, če so še kakšna vprašanja strani publike. Ja, jaz bi samo vsem želela zdravja, povezovanja, ljubezni in spoštovanja. Imejte se radi.
imejte radi vaše otroke, dajte razumeti njih in sebe in okolje. Hvala, Anita. Evo. Točno tako, se pridružujem, gospe Aniti, čudovito je povedala, ni kaj dodati. Točno dodati, ne. tako. Ja. In hvala tudi vam, da ste organizirali tak dogodek, ker je res pomemben, da se o teh stvareh čim več govori. Hvala. Okay. Hvala vsem, hvala naši publiki. Vidimo pa se v bistvu spet v četrtek, isto ob 11. uri, ko nas čaka pa še nekaj novega, neka nova tema, za katero verjamem, da bo super obarvana. Najlepša hvala vsem. Hvala, lepo zdrav. Srečno. Ciao.